Tokratni projekt je zasnovan na interpretaciji vseh narodnih herojev Bosne in Hercegovine iz časa druge svetovne vojne. Ciklus Was ist Kunst, ki ga skupina Irvin razvija že od 80-ih let naprej, je vedno sestavljen iz že obstoječih umetniških del, ki jih skupina opremi s svojimi komentarji. Tokrat tukaj je dela, ki so bila med letom 53 in pa 55 naročena v Bosni in Hercegovini, torej portreti narodnih herojev Bosne in Hercegovine tistega obdobja, uokvirila v svoje značilne okvirje z reliefi znamenitega rudarja Stojana Batiča in jim s tem nekako dodala neko čist novo konotacijo. Razstava je nastala v sodelovanju z Zgodovinskim muzejem Bosne in Hercegovine iz Sarajeva kot lastnikom teh umetniških slik in Muzejem sodobne umetnosti Republike Srpske iz Banja Luke, ki je to razstavo novembra lani odprl prvi. Razstava bo prav gotovo še potovala na nekaj destinacij po Evropi, kajti Irvin je seveda ena najbolj znanih in pa uveljavljenih likovnih skupin slovenskih. Gotovo je že, da bo vsaj del razstave predstavljen v Rimu, potekajo pogovori tudi za Prago, mogoče Zagreb in Beograd, potem pa bo prav gotovo razstava končala svojo pot v matičnem muzeju v Sarajevo in na nek način simbolično povezala Banja Luko in pa Sarajevo preko nekega umetniškega kulturnega projekta. V Kostanjevici na Krki gre za drugo postavitev razstave. Seveda gre za povsem novo, drugačno postavitev tukaj pri nas. Poleg tega Was ist Kunst Bosna in Hercegovina smo dodali nekaj del ostalih projektov Was ist Kunsta, ki jih je Irvin na različnih lokacijah po Evropi in svetu speljal. Tega spremljajočega je bilo v Banja Luki bistveno več. Mi smo se tukaj samo koncentrirali predvsem na ta projekt, kajti vedeli smo, da je tak, ki bi znal v tem prostoru delovati povsem drugače. V Banja Luki so bile postavitve narejene na obeh straneh v dveh vrstah. Kajti gre za zelo lepo urejen in zelo uspešen muzej, ki pa domuje v nekdanji avstro-ogrski železniški postaji. In seveda tudi tam je delovalo tako, kot da bi bili to neki brezimeni ljudje, recimo tako v prostoru, kjer se mimo pelje vlak in ti pravzaprav na obeh stranih vidiš neke sopotnike. V prostorih nekdanje samostanske cerkve pa so dela nameščena visoko in delujejo impozantno. Razstava je v Banja Luki seveda funkcionirala povsem drugače, kajti tam so ljudje prepoznali imena teh ljudi, prepoznali so jih seveda na način, da pač stanujejo denimo v ulici, ki se imenuje po komu teh, ali so hodili, ali kdo še hodi v neko osnovno šolo, ki se imenuje po nekomu teh herojev. Pri nas seveda ta imena ne delujejo na ta način in to tudi seveda ni bil naš namen. Naš namen je bil res to, da pokažemo ljudi, ki v veliki večini tudi niso v uniformi, torej gre za neke ljudi, ki so imeli veliko, lahko rečemo, ontološko željo in potrebo po svobodi. Edini mogoče, ki je pa nekoliko bolj znan tudi slovenski javnosti, je znameniti Walter, ki je tudi med njimi, vsemi temi tukaj. Razstava je na ogled do 7. julija.